Eti je vodilni svetovni proizvajalec rešitev za stanovanske, poslovne in industrijske električne inštalacije, distributor električne energije za nizko in srednjo napetost, termočnostno elektroniko in polprevodnike. Poleg tega proizvaja tudi izdelke tehnične keramike, orodja in naprave ter izdelke iz plastike in tehnične gume. Sedež podjetja Eti je lociran v centralnem delu Slovenije v Izlaka. Ker živimo v stičišču različnih kultur, lahko razumemo pričakovanja ter prepoznamo želje strank iz različnih držav. Smo zanesljivi mednarodni poslovni partner. Pomemben del naše strategije je internacionalizacija, kar smo dosegli z ustanovitvijo naših črnskih podjetij. Prisotni smo v Bosni in Hercegovini, Srbiji, na Slovaškem, v Nemčiji, Ukrajini, Litvi in Rusiji. Naše proizvode uspešno tržimo v več kot 60 državah po celem svetu. Naša več kot 50-letna tradicija v kombinaciji z dolgoletnimi izkušnjami in našim lastnim znanjem nam prinaša stabilnost in nam omogoča varno poslovanje v prihodnosti. Prav lepo pozdravljeni v oddaji Gost Weekend. Naš tokratni gost je Vinko Žagar, Hrstiški Podžapan. Hvala lepa in lepo zdrav tudi gledalcem, gledalcem ETV-ja in vsem ostalim, ki nas spremljajo. Uh, vi ste pod Čočopanjem že kar nekaj časa, občinski svetnik, pa še dlje, če se ja, um, da, ne motim. Ja, lahko rečem, da je to, ker jaz sem nekako občinski svetnik, peti mandat, v bistvu. Um, začel sem zelo malo, no, zelo mlad, ja, zelo mlad v bistvu, no, kot študent. Takrat na povabilo tudi zdajšnjega, aktualnega župana Mirena Jariča, sem se takrat pridružil še v takratnem MLDS. Tako da um, v bistvu nosim več študentskih let, nekako skozi celotenoten ukvarjanje v tej lokalni politiki. Ste hmalo, hmalo prišli ste malo do kakršnih koli funkcij, eh, kot odgovornih nalog. Ne, jaz lahko rečem, no, da je bila tudi tisto osnovno vodilo, zaradi katerega sem tukrat, um, se takrat nekako pridružil, je bilo predvsem to, da poskušam pomagati kraju, iz katerega prihajam. Moh um, reči, da je takrat nekako, da no, do danes funkcioniramo skozi to in manjeri, tako da um, v bistvu no, funkcije kot take, če lahko rečemo, no, upravljam zdaj um, kot um, v bistvu Hrastiški podžupan, um, tudi pač drugi v bistvu mandat. Nekih drugih pomembnih, kot je to, nikoli profesionalno. Ne? Nikoli profesionalno, v bistvu še, še vedno v bistvu delam, um, se vozim na delo Loblano, tako kot, če bom rekel, nažalost, ta je pa na srečo veliko zasaučenov, um, tako da, bom rekel, manjkar natrpan dnevni urnik. Kaj pa se dogovarjate z županom za kakšne posamezne aktivnosti, kako poteka komunikacija med vama? Jah, v bistvu se dogovarjava neprestavljivo. No. Lahko rečem, da smo dnevno večkrat na liniji, no, ali pa vsaj enkrat dnevno. V, bistvu, no. um, v glavnem preko pač, telefona um, se dobiva, va, večkrat, rekel, to dobiva večkrat, to boji po potrebi, tudi popoldne um, ali pa zjutraj, recimo rekel, enkrat na teden, pa dvakrat na teden, no, gremo recimo v, v Ljubljano v službone. Um, Vem, da je vse stvari, ki um, jih postorim, tudi tukaj, v bistvu občine. Drugače pa ta komunikacija poteka tudi preko e, interneta, in tako naprej. Če lahko povem, sem skoz, v bistvu, na nek način tudi čez Ljubljana, ne zraven za sabo. Kako je delo razdeljeno na dobro, da največ pade na župana, pa občinsko upravljanje, ne na zadnje, profesionalno, ki je župan. E, kako si to delite? Ja, jaz lahko rečem, no, tako, no, da zdaj, rekel, je zdaj, um, um, ko je v Mirenjični, profesionalen župan. Da je v Memoriji dela. Je precej laže. V reki lahko rečem, da ni v Memoriji, no je pa laže. Je pa definitivno laže, no, ker je mislim, da je zelo pomembno. No, da, um, Župan občine, med ljudmi, je v bistvu prisoten pač v občini sami. Um, drugi pa na nek način lahko tudi, mislim, da sem tukaj odborni, lahko pokrijem kakšne stvari, ker sem pač dnevno tudi zgor, tako da je možoče tudi tam kakšno pot, um, kdaj je prihranjena in pač na ta način funkcioniramo. No. Uh, kot podžupan bi lahko imeli, da ne bom rekel, kakšne privilegije. Ne, tudi, kar se tiče vaše osnovne službe, pa tega, koliko vem, so se slišale po telefonu v tem tednu. Ne izkoriščate, ne, ne koristite. Ja, jaz lahko rečem, no, da sem že takoj, ko sem v bistvu že tudi občinski svetnik postal, ne bi lahko načeloma, tudi um, koristi v določene ugodnosti. Povedal sem, da sem pri svoji službi, ampak ne vem, že takrat sem se odločil, da bom dejansko tudi tam. Prisotno, oziroma, bom vse naloge upravljal korektno, tudi če bom rekel, iz spoštovanja in pa bom rekel, odnosa do, do sodelavcev. Tako da jaz vam rekel, za vse te aktivnosti, ki jih imam na nek način, jih naredim v okviru svojih pač, um, plusur, se reče, pač tega časa, ki ga na račun ne vem, tega, če sem mogoče zjutraj prisotno v Hrastniku, potem v Loblani. Altihozdanaj pa v tem naslednjih dneh nekako to kompenziram, tudi v službi. Tako da jaz, se skozi tega držim in do zdaj sem se jim pripomnil, da imam nameravati to bodoče. Ali uh -huh. uh, sta v teh letih, ko sta skupaj s uh, županom, uh, postala na nek način tudi že prijatelja? Lahko se tako reče? Je, jaz lahko rečem, da smo to na nek način blažje odprej. No? Uh, Verjetno zato dobro funkcionirava. In, um, lahko rečem, da je najmodosneje zelo korektno, um, da nočem, da se ja, ogrožamo, no, da smo v teh letih um, nekak, ne, lahko pre, prijatelje postali. Bejali ste, da ste peti mandat občinskih svetnikov, skozi vse mandate se je sestava občinskega sveta spremenjala. Sestava. Kaj pa razprave, kaj opažate, recimo, tistih začetkih, pa zdaj je bilo kdaj, je mogoče zdaj, ki je bolj kot pestro na sejah, ni tako dogodna, recimo, večina, kot je bila mogoče kdaj prej? Ja, to je, mislim. To je pač, mislim, da je splošno opazno, um, tudi jaz lahko rečem, da to opazim, sigurno, da so razlike, ne? ampak jaz mislim, da te razlike so um, tudi nasplošno v družbi. Um, skozi te leta, skozi ostale leta, se je tudi družba, jaz mislim, da je kar konkretno spremenila, tudi v nacionalni politiki so, jaz mislim, da kar velike razlike. Ne? Tako da so, um, mogoče tako tudi. Bom rekel, nastankom listov se je tudi, bo rekel, občinski svet je na nek način postal bolj pisan, ne, in tudi razprave v občinskem svetu so bolj pisane. Um, tako da, mogoče, ne vem, ta mandat je zelo težko še soditi, ker um, so za nami, da so za nami v bistvu dve seji in vedno je na začetku mandata, je mogoče čim bolj burno, dokler na nek, se na nek način tudi rekel, ta um, um, ekipa ne oglasi. Ne, um, ampak poglavljenem. Jaz mislim, da ni nekih težav s tem, ker tako in tako vodi, mora biti vodilo, ne v bistvu vseh občinskih svetnikov, to v bistvu dela dobro za, za občino in v bistvu dobro vseh občanov in občanki. To mislim, da tudi vsi počnemo. Ste bili zadovoljni? Župana smo že vprašali z volitvami. Ja, jaz bom rekel tako. No, jaz sem tudi vodil kampanjo, tako da jaz osebno lahko rečem, da sem bil zelo zadovoljen z rezultatom. Prvič ne, bre, niste šli kot LDS na volitve. Bilo je nekaj sigurnih negotovosti, v bistvu ne tudi s tem, da smo šli prvič kot lista, um, ampak jaz mislim, da bo, po plavi, ne bom rekel kandidatu, ne predvsem um, za župansko mesto, ne, um, je bil rezultat um, na, reko, županskem delu odličen, da smo v, prvi, v, bistvu, v prvem krogu na nek način um, dobili župana. Um, kar se pa tiče rekel, volitev občinskih svetov, pa tudi, no. mislim, da smo dobili osem svetnikov, kar je pomen, da smo ponovili rezultate od prej in smo bili v bistvu vsi zelo zadovoljni. Še vedno pa teh osem občinskih svetnikov ne zagotavlja, recimo, lagodno vladanje, ja. ker je mogoče celo dobro, ker se je treba bolj usklejevati z drugimi. Ja, jaz kot sem že prej rekel, ne svi tako, kot ne. Jaz mislim, da je lokalna politika, v bistvo lokalne politike, je, da dela v dobro občankin, in občanski, in pa v bistvu v dobro razvaja občine kot take. Jaz v tem ne vidim nadzor. Pač razprave, mogoče seje, so vmeštevaj daljše, bodo daljše zaradi tega, ampak um, tako kot rekel, je pač minuto preveč idej, več um, debat kot takih. In prav je dejansko, da se tu vsi, ki delamo v bistvu, na tisti strani pozicije, ne, moramo večkrat bolj pripraviti in um, kako stvar mogoče narediti bolj kvalitetno, kot bi bilo drugače. Tako da jaz v tem ne vidim nič slabega, mislim kvečem so tudi v tem določeni plusi. No. Na nek način bi uh, vsem občinskim svetom, pa tudi občinam, uh, vsaj v, na začetku novega mandata Zagodla država s tem, ko se ni pravočasno odločila, kakšne bodo poprečnine. Pa tudi še zdaj ni eh, marsikaj jasnega, in tu so bile potem težave, proračuni so bili pozno sprejeti. Eh, Številke so bolj kot, kot, potem, ali ste že razmišljali o rebalancih? Definitivno. Ne. <kluh> Mislim, da tam tleje um, država, bom rekel, občine, pah ni na kar tako, bom rekel, veliko negotovosti. Ne? Recimo, Hrastnik se še ni rodil, da bi, recimo, tri mesece se boje financirali v začastnem izvajanju proračuna. Da, um, ja, um, v bistvu te, ta pogajanja so bila. Kar naporna, Zdaj, um, jaz mislim, da na pač je na koncu neki kompromis bil sprejet. Um, lahko rečem tako, no, da mi smo že v prvi obravnavi proračun naredili na podobnih osnovah, tako da iz prve v drugo nismo imeli nekih, bom rekel, večjih težav, um, seveda smo pa imeli s pripravo letošnjega proračuna. Pregledali smo tudi druge okoliščine, ne kar velike težave, ker mi smo izgubili velik del um, prihodkov, obrokov, ne vem, ob, vsem um, demografskih ne, um, problemih, ki jih imamo. Ne, um, rekel, se nam to iz leta v leto um, priznane. Um, tako da smo imeli praktično kar težave, konc, no, da, smo, da smo proračun zaprli, ali pa lahko rečem, no, da smo ga zaprli uh, kakovosten. Pravzaprav smo iskali prihranke tam, kjer najmanj bujne, tako da smo več ali manj, bom rekel, ohranili um, na neki način ne in investicijski del, in na drugi strani pa ta socialni del, ki um, je um, iz preteklih let, ki mislim, da je zelo urejen. Prijatelji, kako ste vi osebno zadovoljni z za gospodarsko sliko v Hrstiku, da zdaj eno zelo uspešno firmo, tovarno, uh, imate v Hrstiku, ki že. Je že nekako pognala, že pred eh, toliko in toliko leti, korenine. Ampak kako smo imeli v tem študiju eh, direktorja ne, Božiča, eh, je tudi sam tako bolj z upanjem, da bo država vendar se odločila. Ali sploh želi imeti industrijo ali ne, ne, zdaj je vse tako nejasno, zakoni se spreminjajo, pa da jatve iz leta v leto, ni nekaj za deset let naprej uh, določeno. Omenil je tudi težave cementarne, pa še drugih, ne, ki so okoljski uh, zavezanci. Ja, jaz nisem tako, da tudi podjetja. Poglečajo predvsem neko kontinuiteto in neko stabilnost. Ne. V bistvu, jaz mislim, da mi imamo dejansko problem um, v v bistvu vseh teh, v tej res v tej te, te, te naši zakonodaji, pa ne saj, samo v tej, ki je sprejeta, ampak dejansko se non-stop spreminja ne. in um, včasih se res, bom rekel, tudi v smeri. Ne, z izgovorom, da to podna zahteva evropske direktive. Ne, ampak jaz mislim, da mi smo včasih celo bolj papežki, kot so evropske direktive. To rekel, lahko rečem zelo nasplošno. Ne, um, čeprav bi mogoče za svoje področje lahko kaj bolj detaljno povedal. Ampak jaz mislim, da je to glavna težava ne, in da se praktično firme, ko grejo v nove investicije, v bistvu v nove naložbe. Um, ne pomaga dovolj v bistvu in da se je sputikajo ob take, bom rekel, um, ne vem, taka polena, ki jim bom rekel, sproti letijo. Ne? In v bistvu Neko podjetje, ki pač načrtuje neke investicije ne, v določenem obdobju, um, definitivno ne more predvideti vsega tega. Zelo pomembno je tudi v to, bistvu, da investicijo po pravem času potem tudi obrne in da se dejansko ta začetek, ta obratek, oziroma ta zga, ne sme se vračanje sredstv tu ne zamika. Ne. To je recimo, ne vem, sigurno velik problem, ki jih se srečuje. Tudi gospod Božič, nek drugače lahko rečem, ne vem, um, zelo, dole, ne? res Kapo dol odlično, odlično. Um, vodi, vodi to našo steklarno. Um, mislim, da sem to tudi kdo danes prebral, da se poteguje. Ja, tudi je. za um, pač, um, širšem prostoru, tako, kot Zelo, ste prej omenili, da je dejansko preraslo vse te. Mislim, da je steklarna res se uspešno sanirala in da smo res ponosni, ne samo na občine Hrati, ampak tudi širše v bistvu na, na firmo, ki je pač v svoji branži, ki je topno v svoji branži. Mislim, -hmm. da je veliko laga tudi ekologija. Čeprav Absolutno. ne bo kakšen ekolog dejal, da bi bilo. Lepše je, če bi bilo tam, kjer zdaj stoji tovarna, ali pa kjer stoji tovarna, da bi bil zasajen travnik, ne, uh, kakšno sadno drevo. Ampak ne, so, uh, steklarna zaposluje toliko in toliko, uh, hratičano, tudi za Savčano, pa še kaj drugega. Druga, ne, ne, uh, in koliko je še takih firm za Savčano, mogoče eti od teh zelo velikih. Sprečnik, Potem ne. pa rečemo, a dio ne. Ja, jaz tako mrečem. Um, lahko rečem, da tudi recimo, um, v Hrstiku um, imamo še ne, imamo ne vem, tovarno kemičnih izdelkov, imamo Forstek, ne, imamo cel kup še v bistvu tudi teh manjših nepodjetij. Tako da ne bom rekel, da je pač, tko, rekom, gospodarsko je bil, stanje ne, v redu, ni ne daleč od tega, ampak vseeno se mi zdi, da um, je situacija mogoče v sosednji dolini. Dost bolj ne, kritična, kar se tega tiče, ne, um, ker je tega menj. In jaz mislim tako, no, tudi tako zgorim, jaz nekako nerad govorim tudi o tem, ne vem, o FAMI, o novih delovnih mestih. In, vem, jaz mislim, da v Zasavljurabijirabijirabijo um, uh, to logiko dejansko, da tudi ohraniti, mislim, da je bistveno to, da. Poskušamo ohraniti tudi čim več delovnih mest, kot takih in, v bistvu, in tudi podjetij, ki so tam odprta. Ne? ne bom rekel, da je to, kar smo začeli to debato v tem smislu, da je pač mogoče v globoščebi tam stalo, ki je drugače, ja, ampak mi rahmo tudi ta delovna mesta in vedno je treba najti nek kompromis, v bistvu, kompromis. Ne v bistvu kompromis. Ne sme biti le kompromis, ampak te mora biti dejansko neke norme, ki so strani države postavljene. In te morajo držati, in teh se mora držati, in ena stran, in druga stran, in tle v tem smislu, mislim, kompromis. Vsaka, seveda so take, bom rekel, tako razmišljanja normalna in logična, vedno bi bilo kaj lepše, ampak dejstvo je, ne, da je pač v situaciji, ki je treba najti neke pametne rešitve. Ne. Možnosti se pravi, da ne bolijo ne ena, ne druga stran, in um, jet naprej. No, to je bistveno, po mojem. Uh -huh. no, nič ne smo o tem, uh, ki ste vi zaposleni, uh, skozi vaše prste, gredo eurosporo in tako naprej. Prosim. Da, ja, v bistvu sem na nek način vse skozi. Vso no, um, svojo profesionalno pot, no, pot, tudi zaposlen um, rekel, pri teh razvojnih sredstvih. Tečel sem na Agenciji Republike Slovenije takratni leta, dva je bila za regionalni razvoj in skozna kako v tem, v teh vodah regionalnega razvoja, v bistvu tu vam um, reko plujem, um, trenutno sklada? delam na službi Vlade za razvoj in evropsko uh -huh. kohezijsko politiko, ki je tu nekako v Republiki Sloveniji odgovorna ne, za uporabo Um, evropskih sredstev, tako imenovane Evropske kohezijske politike. Kot strokovnjak, ne kot politično delo. Absolutno, absolutno, <coughs> absolutno kot strokovnjak. In gledal uh, sem skozi vaše roke, gre do evri, uh, tako v prispodobi, ampak imate uh, opogled, uh, koliko evrov, uh, koliko te pogače vsako leto pripada uh, strani Evrope, kje smo tudi mi, mimo grede, da se pozabimo, uh, Sloveniji. In, Kako je s tem, kako je tudi s črpanjem? Smo dobri. Tako lahko rečem. No, mi trenutno, v bistvu, zaključujemo ne, aktualno <coughs> finančno perspektivo 2007-2013 in v bistvu obenem začenjamo z novo. Ne 2014, ne 2020, ki je po svetu drugačna. Če se je po tej veliko renoviralo, uh, veliko se je zgradilo, tako, tako. Uh, mogoče mestnih središč, tako. se bo zdaj, mogoče tudi kakšna fabrika. Ne. Ja, Upamo. Tudi v zdajšnjem no, je bilo v bistvu kar pa, nekaj, kar gre ne za odobritev. Namenjenega um, podjetjem kot takim, pa konkurenčnosti, ampak še zdaleč ne to kot zdaj. Pač, na nek način, če poenostavimo, je pač moto mogoče te nove um, finančne perspektive v to smer, da gremo od zidov k ljudem in konkurenčnosti k podjetništvu bolj, bolj v to smer, ne, bolj fokusirano ker v bistvu na nek način neka dognanja so blano, da, je, da smo pač v sloveniji v sedajšnji finančni perspektivi dva sedem dvajset trinajst preveč najel usmerjali v te bolj reko hard investicije ne kot take v ceste v, bolj v zidove, no če vam to pravi, v, v polješanje ja, nekega tako, ja ne? tako, tako, ker Tudi to ni nujno slabo. Yes, ver, ne. Ne. To je rekel, stvar, ki je zelo um, diskutable. Um, ali je bilo to slabo ali ne. Definitivno smo pač bili v neki fazi in normalno je tudi v bistvu za vse te nove članice, kot take, ne, um, da um, so tudi druge članice, recimo, veliko denarja usmerjale v te hard investicije. Zdaj gre pač kaj drugačne. Že tudi v osnovi. Če rečem, evropska strategija je drugačna. Ne. Tako da bo kar precej drugače. No. No, Neka občina ali pa neko podjetje želi prijeti ta evropska sredstva. Seveda, odstotek je sofinanciran, je odvisen tudi v kakšni regiji Tako. nekdo živi. Ne? Če je v takšni nerazviti kot je za SAO, je ta odstotek manjši od svojega sofinanciranja. Tako. Kaj je treba storiti? Vredno je dobro se prijaviti. Ne? Je ja, v vsakem primeru, ne vem, kako imeti programe. Zdaj, vrš župan veliko kaj reče, da ima kar nekaj programov v predalu. Absolutno, vedno jih je potrebno imeti. Za vsako v bistvu, uspešno kandidaturo, vsako uspešno vlogo je treba v bistvu, imeti najprej um, dobro pripravljeno pač projektno in pa nadaljevanje investicijsko dokumentacijo. Definitivno je treba imeti kaj na zalogi, vedno v predalu, ne pripravljeno pa prineslo velikrat debate, ne, da ker veliko denarja v proračunu namenjamo v bistvu za pripravo projektov, ampak mi vedno trdimo, da je to nujno, ne in tudi dokazali smo, da je to nujno, ne, ker mislim, da smo bili tudi v zvešnji finančni perspektivi kot občina Hrastni, ker reko zelo uspešni pri črpanju um, Tako bomo delali tudi naprej, ker uh, definitivno je, da um, to, mi to rabimo in da v bistvu, se treba zelo hitro zavrteti. Ti, ko v bistvu, razpis pride, ne, um, niti nimaš časa pripraviti ne, rekel, neko investicijsko dokumentacijo, mogoče še projektne, pa definitivno ne. ne. Kar pomeni, da ti to rabiš v bistvu, ne, na nek način. Met, nezologo, med med nekaj nekaj. Da, tako, ne moraš nekaj na zalogo imeti pripravljenega. No, v tem študiju smo veliko krat že slišali, tudi vašega župana, pa tudi zagorskega župana. 9 uh, sekund čez polnoč smo vložili ne, neko ne. projektno dokumentacijo, z redenem, če sem prav rejal, ja. na Petrolu, ker je bilo meni totalno nejasno, ja. zakaj je na Petrolu, ne. da smo uspeli, ker če bi dve minuti kasneje. Do tega denarja ne bi prišli, vi ste prišli uh, dobro za manjši projekt, za gore mislim, tako. da je za projekt, ki je vreden 3,5 milijona. Tako, mislim, večra. da je tam nekje. Ja, ne. ja. ja, v bistvu to je bil tako imenovani Petroloj razpis, ne so ga vsi tako pregovorno imenovali, um, kjer je bil je to zadnji razpis, osmi javni pozivno iz četrte razvojne prioritete Razvoj, reki, za svojo regijo, tako ja, v bistvu je bil to zadnji razpis in um, praktično je glede na to, da je treba vse sredstva porabiti ne do konca leta dvije tisuće petnajst ne, ki nam v bistvu zapada Pade zastavica, ne v bistvu povračil do Brusla. Torej, tu so vsa dela, ki morajo biti tudi tako upravljena, kar Vsi, bo podzemno, tudi plačano, da ne bo šlo iz tega. Tudi plačano mora biti, ne samo te stvari, ki jih morajo izdati. Če še kaj ne bo dokončano, pa se bo potem še nekaj izvajalo, se ne bo bilo povrjeno. Tako je tisto. Kar, kar bo ostalo, recimo, kar do takrat ne bo plačano, dejansko se bo pokrilo iz lastnih sredstev. Ne? V pravičnem računu, da je to tako, tako. Ja. če je to občina, ne pa iz občinske oblasti. Zdaj, pa Tko zakaj ti znesemo minute? To, to ne... jaz ne razumem, kako rečemo. To niso bile sekunde, bile so bolj minute. Razglasili no? ja. smo, da no, imamo mis... no, prižgal. Kakšne izvajanje zaradi sekunde, padajo? Tudi, ne, ne? Mogo, ne sekunde glijhne, minute. Kar, minute, ja. Tako, minute pa ne. Da, ja, tam je bil, je bil tak sistem časovne listene, kot lahko rečemo. Sistem, ki pride prej, premelje in je bilo dejansko treba, je bilo zelo pomembno, ne, kdaj se vloga vloži. Kaj treba tudi povedati, to, no, da v bistvu to so, kaj šlo za. Tako imenovane regionalne projekte, projekte ne, ki, so, ki se potrebujejo po dvofaznem, dvostopenskem ne, postopku, ena, ena raven je v bistvu potrebevanje na regiji, kjer v bistvu svet in regije potrdijo, ne, da je ta projekt dober. Ja, Vsi ti projekti ne, so na nek način prioritetni projekti regije. In ti so se lahko prijavili. Za to potrebuje bo potreben čas. Tako ne, država jih je dala na isti imenovalec konec koncev, konc, ne zdaj, kdor bo preinložil, ne da naj bi bilo na razpolago eno trideset milijonov plus še neki ima ga več, ne in to je to, kdor prej pride za teh eno trideset milijonov. Zakaj petrol, marsikdo verjetno ne ve, zdaj jaz bi dejal pošta, ne. Petro je tudi izvajal poštnih storitev. Jaz mislim, da je tudi pri kakršnem drugem izvajalcu poštnih storitev velalo. A, pa, mislim, bilo... da marsikdo to ne ve, ne. moram priznati, tudi sam iz sebe. Ja. Tud tudi se jaz je. rečem, da to je bilo mogoče, mačke nerodno. No, um, predvsem je bilo tudi nerodno, ker je bilo to med prvotnimi праzniki. Mi so potem župani ja, stali v vrsti ja, pred, ja, petrolov, tako, pred petroli. Ne, ja. Tako, nekako ja, tako če se vprašajemo, ne? ja. in potem tisto v sekundah, in uh, nekateri ja. so uspeli, ja. nekateri ne. Tako. Ampak eh, mene zanima tudi nekaj, uh, ko se je, recimo, gradila uh, čistila naprava Hrastika po Trbolah, zdaj se tudi v Zagorju, kako, kako prihaja ta denar, ta evropska sredstva? Ali mora uh, občina izvajalca sproti plačevati, uh, ali čaka? da je šele potem, ko dobi ta evropska sredstva. Kako gre to? Um, stvar je takšna. No. Zdaj, um, mi smo recimo našli čistilno napravo gradilne, še bom rekel iz sredstev prejšnje finančne perspektive, 24-26, ne, je manj, ugodna, je ne? Pa, da, ne? Te, manj je bila ugodna, ja, v bistvu je bila mrčka manj ugodna, In takrat je bila, um, je bila situacija medkino drugačna, uh, od no, občina ni treba. Na splošno gre za princip refundacije, kar pomeni, da mora upravičenc najprej um, neko investicijo ne? praktično plačati, ne? oziroma situacijo, če govorimo o gradni, da lahko potem ne, um, jo v, skozi zahtevek Z, povrača v bistvu, od države. Ne? Ampak tle je bilo potem, v, mislim, da je bilo to leta 2008 je bilo v Zakonu o financiranju, o izvrševanju proračuna je bil um, ugrajen uh, en, en mehanizem, neki je pa dejansko to preprečil, ker općine definitivno velikih investicij ne, ne zmorejo v bistvu zalagati likvidnostne svega proračuna, ne. Tako da je zdaj v bistvu povem poenostavljeno praksa takšna, ne, da dejansko općina plača izvajalcu, ne, Um, v bistvu en dan pot, isten, ko prejme denar um, od uh, države. Zreče zahtevek, vloži prej, in potem teče ta, ta plačilna roka, usporedno, uh -huh. da ne prihaja več do tega denarja. Ne, bi pa, da občina, bi občina plačala, tako kot je bilo mogoče ne, prej, in je čakala potem ne, 30 ne, dni, ne, da je dolžila od države. Ne, ne, ne. Torej, zdaj je to urejeno, enga... to, to mislim, da teče da brez tega ne, ne bi imeli opravičil, nismo še dobili ne javne, ne, ne. Za podnebne žave se tudi, izjavce, kdaj se zgodi, ne, seveda se zgodi, vedno so tudi varovalko v financerskih pogodbah strani države, nekje tudi država si pridržuje pravico, v bistvu, da pač v primeru proračunskih nekih težav ne izplačuje um, v skladu s plačljivim rokom, ampak drugače to kar laufano, tako da to ni. Kako pa recimo V državo pride denar, ne? ne pride direktno na občine za nek projekt, ne. ampak, prej sem razumel, prek nekega posebnega računa na Ljubljanski banki. V bistvu Ljubljanski... Na banki Slovenije je področje, kjer v bistvu imamo na nek način tudi um, stranje Evropske komisije bomo rekla, avans ne, v bistvu nek, neke vrste avans, ne, iz katerega potem mi polnemo v bistvu nacionalni proračun, iz katerega se tudi, kar pri nas dejansko gre vse preko nacionalnega proračuna, ne, vsi, torej izdatki, Evropa, banka, Slovenija, preko proračuna, proračun, ampak selektivno, ne na enkrat, ne, ne na enkrat, ampak v, bistvu, v bistvu gre potem tudi zgodba ne, teh povrčil, tako imenovanih, ne Ko radi govorimo o črpanju kot takem, ne, je tudi povratni sistem. Ne. Recimo, ko pride občina, če čisto poenostavljeno povem, če je upravičen opčina, ne v bistvu opčina, ki izvede neko investicijo, ne, um, izvajalec recimo izstavi situacijo, ne tisto situacijo, v bistvu opčina zapakira v zahtevek za izplačilo in ga predloži do resornega ministarstva, ne recimo ki po pregledu tega upravičenosti um, izdatkov ta zahtevek v bistvu plača, potem se pa več v bistvu takih občina zahtevkov, ki jih plača. Tako, tudi, občina plača izvajalce na vzdolj, to so že prepovedane, no, in potem gre pa recimo država neko taka, pa v bistvu ministrstvo za finance, plačeni organi v ministrstvu za finance, v bistvu te zahtevke združuje v tako imenovane zahtevke za povračilo ne, in v bistvu preko zahtevkov za povračilo, ne, pa mi Če dejansko vredo, upravičujemo, upravičujemo, upravičujemo v bistvu, vsa ta sredstva ne, do Evropske komisije, v bistvu do HZMO. Uh -huh. Um, skupnosti kot take. To to, če teh, teh mora biti v bistvu za te finančne krize 4,7 milijarde, kot imamo tudi te lokacije, v bistvu za celotno obdobje, ne? če jih bo ke menj, pomeni to, ne, da ne so bomo slabi, uspešni. Ne? Slabi, ne? Ampak mi računamo, da pač bomo ta denar um, uspešno počrpali, tako da je, je bilo tudi nekaj mehanizmov v bistvu v to smer, da, da se to ne bo zgodilo. Uh -huh. Uh -huh. Še nekaj me. Zanima. Uh, vi imate izkušnjo eh, z gradnjo čistilne naprave, uh, v Zagorju se zdaj nekako zaključuje. Je pa zdaj tisti čas, ko se bodo v Zagorju priključili na čistilno napravo. Kako ste to v Hrstiku rešili? Ker kar, to je to strošek za vsakega posameznika. Ne? Definitivno. Jaz mislim, da je priključevanje, bom rekel, tistih končnih uporabnikov, eden izmed najtežjih zalogajev, tudi pri tovrstnih investicijah. Um, tudi, bom rekel, ne, samo paranojski na zagorju, tudi po, po sloveni se zdaj vidi, da dejansko bolj, ko se približujejo, da v je bistvu, ti roki dejansko, um, tudi te zaveze, recimo, ki jih je država kot taka sprejela do skupnosti, v kateri živimo, um, bolj, ko se ti roki približujejo, bolj se dejansko ta problem potencirana oziroma Eskalira, ko tako. Eh, lahko rečem, no, da to je to je res težko, ne. da dejansko že v fazi gradbene samene, pa predgradno kot tako, no, rekel, je res en velik napor, treba uloštevati za pridobitev v bistvu vseh služnosti, um, bom rekel. In, Odkupil, kjer so mogoče potrebne, no, v glavnem, preko služnosti, drugih soglasij, preko teh um, ljudi, ki na nek način ne, jih, to investicijo oziroma to, to mrežo prepeležijo pred hišo. In um, tako mreku, no, smo se, mreku, lahko rečem, da smo bili zelo uspešni, no. predvsem pri urejanju um, tega sekundarnega gizijskega omrežja dol. Um, res, rekel, eno, jaz sem se te investicije kar bal, ker je bilo v bistvu zelo veliko število ljudi, treba je prepričati na nek način, in veliko število služnosti tudi pridobiti. Lahko rečem, da se ne morajo pri tem prilopiti. Ja, seveda, ne projekti, kot sem rekel. Projekti, kot se naredijo, ne, definitivno ne predvidijo, ne, kaj se bo priklapljalo direktno, ne, kaj se bo, kje bojo pa določili. Do ločeni sistemi, ali pač to so zaprti sistemi, kot taki, ne, kot jih poznamo zdaj, um, pa reke mogoče manjše biološke čistile naprave. Ne, in uh, zdaj, pač kar je v projektu, je treba na nek način pripeljati. Ne, ampak ponovadi ne začneš s tem, mislim, začneš s tem, priklapljaš na koncu. Ne, definitivno, pa že v bistvu skozi, je, je težko, ne skozi ta sistem pridobivanja služnosti in vsega tega. In um, mi smo zdaj, bom rekel, bolj. Na polno je v tem, ne, v priklapljanju, in um, lahko rečem, no, da um, se ljudje, da se priklapljajo, da ni, de ni rekel, nekega odpora, revolte do tega, da ni nobene, ne vem, hudo vesel, poštevčene, treba je vedeti, da to vrstna investicija ne, pripelje za sabo tudi določene stroške, ki se na koncu ne uh -huh. odražajo v ceni. Ne. Ampak, jaz mislim, da je en tak recimo priključek pri eni hm, hiši, rem, recimo, pri eni pri hiši ki ni nič, neki poseben ga za eno, mi smo lahko rečeno tako, no, mi smo, ko smo te vode vlekli, mi smo pač naredili um, zdaj te jaške kot take na pač priklopnih mestih, potegli smo v bistvu tudi sam fek, fekalni in pa um, rekombatorni um, kolektor do Pridelnih mej in dejansko od parcelne meje naprej. Ne, pač, um, strošek posaga, strošek posazga, posameznika, posameznika ne, kar pomeni, da mora ta svet postati odprt. Mi ne posegamo. Seveda, priklop, pa... priklop cel, celo izvedba: v bistvu, ne tega, da ne nadzira komunala, tudi ki je pri nas uh -huh. koncesionar v bistvu, za odvajanje in čiščenje. Teh odpadnih vod, tako da dejansko potem nek revizijski agent in tako naprej. To so stroški, ki so, recimo, pri dojenju posameznika. Tko, no, lahko rečemo, da je že to ni malo, torej, govorimo nekaj od 1000 evrov naprej. Uh -huh. Je zelo odvisno, ne, zdaj, kaj je nekdo že na vodo. Izvajalce lahko seveda sami zato dobijo, sami kople, stomen, kakorkol, um, da sami kopljejo kot domen, kakor koli. Definitivno je strošek. Drugi strošek je pa tisti, ki pride skozi ceno, potem tudi um, omrežnine kot take, ne? ki služijo v bistvu za vzdrževanje um, na celotnega sistema tazga, kot je ena in pa tudi v bistvu potem, um, po življenjski dobi take investicije, seveda je skozi neke normalne, um, normalna pravila projektnega menedžmenta, treba investicijo kot tako ne narediti. Ne? Uh -huh. In to je to. In to je problem, ker dejansko ta cena, ne potem mislim to pritiskal skozi amortizacijo, a ne v bistvu ne, ki je kalkulativni element stroškov, mislim cene kot takej, ne kot stroškov pritisnemo ceno. Ne. In to je hudične, ker na koncu dejansko um, to bremeni um, tiskači iz končnega uporabnika. Um, ste kdaj razmišljali o življenjski dobi, koliko Je življenjska doba tega glavnega? Na jugu tak, je denar, ali pa tako investicije. Mislim, da je 20 let, če rečemo, no, 20 do 30 let tega sistema. Tako da tleh ni, ni problema, da bi lahko rekel: da se lahko naprej razkopava. Ne, kar, kar naprej ne, razkopava ne, ja, da se lahko to naprej razkopava, da je to ono. Je pa seveda treba investicijsko vzdrževat zadevo, kot vsak drug. Vi se vozite v Ljubljano, v službo, pažate med poti. Tudi druge regije. Ne? Veliko se v zasoju govori o turizmu. Zdaj, sam, ko bolj lajko na to gledam, lahko rečem, da kakšnega močnega turizma, brez delujočih medijskih toplic, pa vemo, kaj je z medijskimi toplicami. Torej, nekega središča, kjer bi lahko nekdo. Uh, bival teden, dva tedna, pa potem še vpoštevam nekakšnih kmetij, znamenitosti, si ogledam, kako tovarno, ki še dela. Po mojem, so bolj uh, sanje o kakšnem novem ja, turizmu. Jaz lahko rečem, mislim si. Tako, rekel, celo za svoje, tudi za občina Hrstika, ali pa za Gorje kot tako. Um, mislim, vsi imamo probleme z nastanitvenimi kapacitetami, ki so osnova v bistvu za to, da ti se, kot turist, zdržiš. Da, vse možne, da je tako. Pri nas to lahko opažamo že kar nekaj časa, ker mi praktično, ne, poleg teh, mreku, nastanitvenih kapacitetov v planinskih domovih, ne, nimamo, bom rekel, nekih drugih. Ne. Dobar, mogoče imamo tu srečo, no, da imamo uh, Rino. Bliz, oziroma, ne, če ne so te potrebe, tudi to sprijim in koristimo. Ne. Ampak drugače pa je dejstvo, ne, da regija brez v bistvu enih tako močnejših, ne kapacitet, ali pa nekih malo bolj kvalitetnih ne, kapacitet, in da resnega turizma kot Azila ne more rejati. Jaz se brom. To, kar se dalo, je minulo, da je ste. V teh službah, kjer recimo, se izvajajo projekti evropskih sredstev, bi dalo kaj postoriti z medijskimi toplicami. V novi finančni perspektivi je tako ali tako rekel, v turizmu ne bojo dovoljene več pač neke večje investicije. Um, v zdajšnji je bilo to možno, ampak tudi ne, zdaj v takem velikem obsegu, imel je turizem kot tak svojo v bistvu, prednostno usmeritev znotraj um, operativnega programa. Um, zdaj bo možno v, bistvu v turizmu financirati manjše investicije, tako imenovane Smoice Level, to je pod 5 milijonov. Sicer, za nas je to, to karvelek denarja, ampak v bistvu za, za to evropsko raven so pa to pač so pa to manjše investicije. Da, jaz nikoli ne rečem, da je vse možno, vse se da, ne Zaj, da bi bilo to čist zaprto. Ni ne s dobrimi projekti, s dobrimi idejami. Um, Predvsem pa z ljudmi, ki stojijo, bom rekel, srcem za takimi stvarmi, vse da. Da, vse da, ne. A, kako ljubitelji gledajo na Zasauje, da jim da obiščejo Zasauje, vaš prijatelji. Ja, delali, jaz lahko rečem, da so že nekaj, bom rekel, um, Ljubljana, ali pa tudi bom rekel drugih, um, prijateljev in kolegov iz drugih regij, pripeljal za Savje. Pa jaz lahko rečem, da je vsak iz Zasauja odšel um, vem, zadovoljno in da se kar radi vračajo. Ne? Kulinarika je dobra. Ampak kulinarika je tudi, to ja. je treba biti pošten, da se ja. dvojecet let, ja. ja. let nazaj, pa desetletje nazaj, da nečemo več. Ja. Če smo bistveno. pošteni in to res gotovost lahko trdiva, da je bistveno drugačno. No. Bistveno, ne. Ne, ne rečem, ne smemo nikoj reči, da ne bi mogli biti še boljši, ampak rečem, da je bilo pa zelo, zelo, zelo veliko. Ne. Zelo veliko. Uh, vi ste tudi zelo aktivni pri fotodruštvu. Hrastnik, uh, kako to ljubezen do fotografije? Zamek je bil neutraliziran. Ne, ne, ne. Jaz sem v bistvu tako rekel pri foto, kljub Hrastnik že od začetka 90-ih let. Um, Čisto kot srednešolci, v bistvu sem, sem takrat tudi vedno pristopil. No, in, um, ljubezen do fotografije, do fotografije je po meni blažje od prej, no, ker v bistvu me je za njo, njo navdušil oče. Ko sem bil še precej manjši, mlajši, in, um, od takrat v bistvu skozi delo, del ču tega, samo funkcionar, delam vse. Tudi, to se je zdravo prilepilo. Ne? Ja, v bistvu se je prilepilo zraven, ko je v bistvu prej minuto, takrat naš dolgoročni predsednik, gospod Mirant Tejšek, ki je bil res rekel, z dušo, s no srcem um, naš. Umetniški in pa sicer tudi, bom rekel, vzgojni vodja takrat, ker smo v bistvu vsi nekako, um, velika večina, bom rekel, no? članov našega fotokluba v bistvu je šla teh isto-kretnega um, fotokroška na osnovni šoli, v Hrvstniku, ki ga je on vodil. Tako da sem nekako bolj kot um, njega nadomestil v bistvu njegovi, po njegovi smrti, no? tako da in takrat naprej sem potem tudi. Pač To funkcijo skozi mogo upravljati, poleg ne, te ljubezni, v bistvu do fotografije, ker se boš, če zdaj, oziroma, veselim s fotografijo. Ukvarjame. Veliko fotografirate? Tako bom rekel, um, primerno v prostem času, ki ga imam, ne jaz, vedno, kamorkoli gremo, vzamem fotografijo pred sabo, ne, je pa res, da imam tudi drugih obveznosti, tokno da bi se želel več ukvarjati ne, s fotografijo, kot kar se eno. Ste tudi vi, eden tistih, ne, ne kot sam sklodcajal, ne. Uh, zelo veliko pa potem izberijo tisto, kar je dobro, ali je to bolj načrteno. Jaz sem bolj pristaš o bistvu še tistega starega načina fotografiranja, tudi na film. film. Pravno lahko rečem, da v klubu, no kar velik, ne članov še fotografira na film. Pa potem sami razvijate, tudi doma. To ne, pa ne, ne. več. Pa pač, tudi, tudi kemikalije, pa tega se ne da več, zelo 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 je to drevo zdaj, zelo enostavno več te nove računalnike, tako da filme se še vedno se da razviti v preveč pač študij. V glavnem črn, no, lahko pa tudi barvne. Zakaj čeba? je črn? Ja, je bolj umetniško, da je bolj človekov jamstvo. Definitivno je. je, je. Barvna dimenzija je manjša, kar pomeni, da je treba pri črno-beli fotografiji. Dožnost bojiš, da je zelo več, da ne kompozicijo, v bistvu, na samo, na območje, ja. ne na same tone. Na območju, kot in tu imamo. Zato sem jaz tudi pristopen, ker nisem prirojen govoril, neš kljucanje, ampak klasične fotografije, kjer dejansko si za fotografijo vzameš čas, premisliš, kaj boš naredil in to narediš. No, zdaj, če tam čaka nekdo, da ga pošključate, pa če so to otroci. Ni ima no, časa dolgo čakati, da. <laughs> to je dejstvo. Pri otrocih možeš biti hiter, pa še kjer drugje možeš biti tudi hiter. Yeah. To je tudi sama narava, ne fotografije, uh -huh. kot tako. Kaj te najbolj raješi fotografirati? Jaz najbolj raje naravo fotografiram, v bistvu, no? ker sem že tako in bom rekel, poizobražen. Zmerno sem živel z naravo no? in še vedno živim z naravo. Tud, rekel, veliko svojega prosta časa preživim ali na vrtu ali v svojem znovnaku ali v gozdu. Naravi, Kaj je to bolj detajle, ali pa na raven? Um, bolj detajle, detajle morda tudi kakšne. Kaj je bel let? Kakšne abstraktne detajle. No? Tako da pač, lahko s fotografijo tudi da daš recimo, tistemu, ki opazuje po Almaju, misli. Uh -huh. Oziroma, daš tudi majsvobode. Recimo kot Picasso. Ne? Preko cigaretov. Uh, razstavljate jih in pošiljate na kakšne te mesta, da lahko ljudi rede. Jaz mislim, tega nisem nikoli, no. tega pa kot fotograf recimo, nisem nikoli, jaz nisem nikoli, ki je veliko pošiljal okrog. Um, Vsodno sodelujem pri vseh teh pač, kljubskih razstavah, imamo, tudi, pr, vem, tudi vitrinah, imamo, pri vrnitvi na hitrih pošti, reportažnih. To zelo velik reč tudi sam prepravljam, no, ker se tudi giblim po teh dogodkih in meni ni problem, da lahko to pred sabo vzamem in naredim tudi kakšne posnetke. Drugače, ne, ne, to ne. Ker smo, bomo rekel, tako tudi filozofija v klubu je ta, no, da pripravljamo svoje stvari. Pa tiste, ki so bolj kvalitetne. Torej, trenutno imamo kar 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 par. Teh, tudi mlajših članov, no, ki so se mreko, v zadnjih letih pridružili, ko res zelo delajo ne, in delajo fajn, in delajo zelo fajne stvari. In, um, vem, pred časom Mosta no, Metja Lečer in Batiljen Sotler je eno odlično razstavo v, bistvu, v Hrstiku dala no. <clears throat> otvorila, no, kot tako, ki je potem kolinarnost in imenovana, ki, sta, ki je zakrožila po širom Slovenije. No, Leto smo imeli na takih zelo eminentnih razstavnih mestih, tudi celju v Mariboru, pa tudi v Ljubljani, predvidene razstave. Tako da delamo bolj klubsko, delamo fajne stvari no, in ne pošiljamo kognitivno po teh v bistvu, razstavah za točke, fotografske zveze Slovenije. To nam ne pomeni tukaj na zbiranju teh točk, ampak nam bo res ta kvaliteta, in pa, in pa to, da poskušamo <coughs> čim več članov praviti do tega, da, da dela. Tako kvalitetno delati. Kaj pa video kamera? Je vam to da, za kakšne Meni, osebne priložnosti pride prav? Ne? Definitivno. Ne. Se, Veste, da danes že praktično ne rabimo posebej. Jomaš na telefonu, jomaš na fotoaparatu. Konc konca, vsi imamo več ali manj tudi digitalne, poleg tistih klasičnih, s katerimi še vedno delamo. In ti tudi omogočajo, da se dobiček in kvalitete, v bistvu tudi um, video osebje. Tako da včasih, ja, drugače se pa s tem, ki je posebej navoren. Koga v Zagorju dobro dela? Koga dobro dela, um, mislim, da je tudi tako, kar številčna ekipa um, z njimi, no tudi letos so v bistvu um, prišli do ideje, da bi naredili eno v bistvu skupno za savsko razstavo, razstavo vseh za savskih društev, ne. Um, tako da smo nekako v dogovorih, no da bi to speljali ne in da bi pač, zdaj nismo še čisto rekli, ampak da bi neko centralno otvoritev naredili, ne kjer bi tudi vsa društva za savska Prispevala fotografije, potem bi pa s tem večkrat prožila za krožnik. Po zastavju lahko pa to čršil. Tako da, ja, ja, dobro dela, fajn um, in tudi komi, ko sodelujemo, um, krmo. Gospod Vinko, hvala za obisk v studiu. Če bo kakšna priložnost, da kakšno reče vam, zaključujem, da vam je lepo pozdravljen. Hvala za povabilo, Igor in pa seveda z veseljem, da pridem še kdaj. Hvala pa tudi vam za pozornost. Srečno.